Pozdravljeni! Zopet so na vrsti vaše vprašanja ter pobude in danes izjemno zanimiva tema. Namreč skušali bomo ugotoviti, zakaj so bili pri Aston Martinu uspešni z revizijo, pri Ferrariju pa ne. Na samem začetku moram poudariti, da v obeh primerih sem že napravil tisti prispevek, kjer v podrobnosti skušam razložiti, kaj se je zgodilo. Kolikor koga izmed vas zanima, eden in drugi, ima obe bližnjici, seveda navedeni tam zgoraj. A res je, da obeh primerov še nisem dal na isto raven, in skušal razumeti, zakaj je bil protest prošnje za revizijo Aston Martina sprejeta, tista, ki so jo vložili pri skuderiji Ferrari, pa ne. A tu moramo v začetku poudariti tudi nekaj, kar je po mojem videnju bistveno. Med drugim je Formula 1 tudi šport, kjer so vsi mojstri v ukrivljanju pravil. Tako na tehničnem, kot tudi na športnem področju. In videli bomo pri analizi prvega in drugega primera, kako so nekateri znali ukriviti pravila, brez da bi jih kršili, v drugem pač ne. Kolikor se spomnimo dogodkov iz velike nagrade Saudske Arabije, verjetno je marsikomu ostalo v spominu, da Fernando Alonso je bil na zmagovalnem odru, nato so mu pripisali kazen in čez nekaj minut praktično kazen preklicali. A zanimivo je, kako so pri Aston Martinu lahko tako hitro nekako dokazali, da Fernando Alonso oziroma ekipa ni kršila športnega pravilnika. Kot smo že govorili v predhodnem prispevku, se je vse dotikalo mehanika z zadnjo dvigalko. Ta jo je prislonil na bolid, še takrat, ko je Fernando Alonso služil kazen. In športni pravilnik je jasen. Med služenjem kazni se na bolidu ne sme delati. Ampak kaj pomeni, se ne sme delati. To ni bilo definirano. Seveda, do konca velike nagrade Saudske Arabije, kot bomo videli v nadaljevanju. Pri Aston Martinu so točno poznali to sivino v pravilniku in tudi svojega mehanika ustrezno podučili, kaj mora storiti, ukolikor njihov voznik pride na služenje kazni. Seveda ni bil mehanik tisti, ki je nekako samovoljno prislonil dvigalko, češ, saj se nič ne dogaja. Ako je nekdo, po mojem mnenju, prijavil Aston Martin, se je takoj sprožilo kolesje, ki je na koncu dokazalo, da v samem pravilniku ni točne definicije in da ukolikor ni točne definicije, niti komisarji ne smejo o tem odločati. Obstajajo govorice, da so se pri ekipah nekako domenili, da vsak dotik, naj si bo z roko ali dvigalko, pomeni delo na samem bolidu. Ampak ne obstaja noben zapisnik, noben predlog pravilnika, noben dokument. Seveda, z tem vedenjem so pri Aston Martinu enostavno uložili protest, kajti tudi druge ekipe so počele isto. In komisarji niso bili prepričani, da so se odločili prav, zato so bili nekako prisiljeni izbrisati kazen Fernando Alonso, še posebej zaradi tega, ker smo ga videli na zmagovalnem odru in niso imeli tistega pravnega ozadja, ki bi zdržalo vsako kritiko. Še več, njihova odločitev je bila sporna. A treba se zavedati še nekega dejstva, takoj po končani dirki so pri FIA sprejeli razlago pravila, ki je točno določila, da vsak dotik, tudi oni z dvigalko,
pomeni delo na bolidu. Torej, na veliki nagradi Saudske Arabije je bil Fernando Alonso še znotraj pravil, čeprav za malo. Po veliki nagradi Saudske Arabije je bilo isto početje definirano kot kršitev. Torej, razumemo, da pri Aston Martinu so točno vedeli, kaj počno. In še zanimivost, ki bo verjetno zanimiva za marsikoga. Namreč odločitev o preklicu kazni Fernanda Alonsa je bila sprejeta po uradnih dokumentih ob 23:03 minute po srednjeevropskem času, govorimo o 19. marcu. Dokončni rezultat dirke je bil pa sprejet 12 minut kasneje. Torej, vidimo lahko, da tisti končni rezultat odraža praktično vse dogajanje, ki se je zgodilo. Na koncu so razčistili vse dvome in potrdili odločitve. A sedaj pojdimo k drugem primeru. Namreč na veliki nagradi Avstralije smo v principu videli podobno situacijo. Carlos Sainz mlajši je dobil 5 sekund pribitka, kar je v tistem danem trenutku pomenilo izjemno hudo kazen. In pri skuderiji Ferrari so zopet vložili prošnjo za revizijo, ki pa je bila na koncu zavrnjena. Ampak zakaj pri skuderiji Ferrari niso bili sposobni, tako kot pri Aston Martinu, doseči svoj prav? Namreč o podrobnostih, kaj se je dogajalo, sem že obširno govoril v predhodnem prispevku. Ampak danes se bomo nekako koncentrirali na one razlike. Prva bistvena razlika je bila ta, da pri skuderiji Ferrari svoje prošnje niso argumentirali. Navedli so nekaj pavšalnih dejstev in konec koncev, kot smo že ugotovili, so v bistvu potrdili tisto, kar je bilo osnova za kazen samih komisarjev. Naprimer, pri Aston Martinu smo lahko videli, da so navedli nekaj, kar je odločitev samih komisarjev spravila v dvom. In po drugi strani svojo prošnjo so vložili izjemno, izjemno pozno. Če pogledamo zopet uradne dokumente, bomo videli, da končni rezultat dirke je bil sprejet 2. aprila ob 15:16 minut po srednjeevropskem času. Iz dokumentacije lahko razberemo, da so pri skuderiji Ferrari Niku Tombasu poslali prošnjo 6. aprila, torej 4 dni kasneje. Ta vloga je prišla do komisarjev 14. aprila ob 15:54 minut je bil objavljen tisti uradni del, odločitev je bila pa objavljena 18.4. ob 14. zopet po srednjeevropskem času. Torej, če v primeru Aston Martina smo videli, da so se zganili takoj, je tu prišlo do končne odločitve približno 16 dni potem, ko so sprejeli končne rezultate. In verjemite mi, ukolikor bi komisarji šli spreminjati končne rezultate, bi za to potrebovali izjemno močne argumente. Pri skuderiji Ferrari pa izgleda, da so ustavili protest samo zaradi tega, da bi nekako pomirili javnost. Niti enega argumenta niso navedli, ki bi bil tehten. Pa pustimo sedaj pri strani tisti prvi del, tisto preverjanje same moči novih dokazov. Tudi če bi prišli tisto fazo in bi komisarji odločali o napačnosti svoje odločitve na podlagi tistega, kar so napisali pri Ferrariju, bi bilo to izjemno težko. Namreč celotna prošnja za revizijo temelji na izjave Carlosa Sainza mlajšega. In ta je seveda zatrdil, da ni kriv. In rad bi videl nekoga, ki bi priznal, da je kriv v prošnji za revizijo lastne kazni. In seveda, komisarji so v tem primeru nekako upravičeno zavrnili prošnjo Ferrarija. In zopet smo videli,
ki v bistvu je razlika med enim in drugim primerom pri Aston Martinu, so točno vedeli, kaj počno, po mojem občutku pri Scuderiji Ferrari, so pa samo poizkusili, če jim morda uspe. In to je tudi tisto, kar loči uspešno od manj uspešne ekipe v Formuli 1. Namreč pri Aston Martinu bi prav tako lahko bili zavrnjeni, ampak imeli so neko trdno osnovo in ukolikor bi želeli, bi se lahko pritožili tudi naprej. Pri Ferrariju s takimi argumenti zadeve ne bi prišle prav daleč. Tudi zato so verjetno odnehali. A vprašanje, ki verjetno se je pojavilo tudi mnogim izmed vas, kolikšna je politična moč Scuderije Ferrari v tem trenutku, po mojem videnju izjemno nizka, kajti z takimi prigodami si samo zmanjšujejo ugled, kdaj pa kdaj, je bistveno bolje zadeve pomiriti, utihniti, požareti kazen in poizkusiti srečo drugič. Namreč sedaj okrog Scuderije Ferrari in njihovega športnega direktorja je nekako nek vtis, da pravzaprav ne ve, kaj počne. In to v naslednjem primeru, ko bo morda argumentacija boljša, zna imeti tudi svoj negativni vpliv. Upam, da ne. In gre samo za moje osebno videnje. Ampak vse eno, taka pritožba, kot smo jo videli strani Scuderije Ferrari, je vse prej kot pozitivna. A za danes upam, da sem dal nek oprijemljiv odgovor, vseeno pa hvala za vašo pozornost in nasvidenje.